Ob četrtkih torej spoznavamo države Evropske unije in danes se bomo odpravili v državo, ki sodi med vodilna svetovna gospodarstva, v Evropsko velesilo, ki je ena od ustanovnih članic Evropske unije. Gremo v Nemčijo. Čas je za Jutro po Evropsko. In seveda, kako najbolje spoznati Nemčijo kot tako, da tudi kaj dobrega skuhamo in tako državo spoznamo čez kulinarično popotovanje. Z nami je najlepše. Tako dr. Alix Langrebe, direktorica Goethe inštituta Slovenije. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? V redu. V redu? Evo, že grem, roge lačni. Ja, mi da tudi. To traja samo eno uro. Eno uro imamo časa, da skuhamo nekaj. Ampak kot vidimo, dobro govorite slovensko. Hvala. 4 leta že živite v Sloveniji. Še ne, skoraj 4. Čestitke, čestitke za tako lepo slovenščino. Hvala. Ni ravno pač najlažji jezik. Ne, dovolj težko je. Ampak se da naučiti. Ampak vendar le, nekaj besed, nemških besed pa najdemo tudi v slovenskem jeziku. Šraufat. Šraufat, ja. Štala. Fertik, ja, tako. Hotel, ne bom. Ja, cirk, bana, cvikeri, to sva najdla z Igorjem, so v bistvu vse neke besede. Kupluga. Šraufencigar, ja, šraufencigar. Vidite, kako je lahko. Kako je lahko? Vsi znamo nemško. Vsi bo že pa znate. Povejte, danes nam boste pripravili eno tipično nemško jed, za katero pokrajino je tipična, predno gremo na recept? To je tipično na Frankfurt, to v bistvu jejo samo v Frankfurtu. In to lahko vse kupite v Frankfurtu v trgovini, to je že zapakirano. Tako da imate to že vse pripravljeno. Že na voljo. Ja, na voljo in to Goethe, mislim, da jete vsak dan. Aha, Goethe, ne? Ja, Goethe in naš inštitut ima zeleno barvo na logotipu, ne zaradi tega, ne? Se vedno tako jete. Ampak v bistvu, ja, Nemč... Ker to je zelena omaka, ne? Govine z osem. Zelena omaka, ja. Frankfurtska zelena omaka. A tudi geografsko zaščitena ta omaka? Da se v bistvu samo na tem območju potem pripravljajo. Tako je v Nemčiji, ker imate vse pa so druge jede. V Frankfurt je se to, v Münchenu tam. To je vse pa so različno, ampak to je zaradi tega, da Goethe, se imenujemo Goethe inštitut in zaradi tega smo to izbrali. Ja, nemški pisatelj in pesnik Goethe naj bi to nekako pač vsak dan jedel, pa je res izvira iz njegovega časa ali v bistvu so to jed pripravljali že prej? Ja, ja, to je že nekoliko, ne vem, zelo, zelo dolgo obstaja ta omaka. Mislim, da že nekoliko 500-600 let. Kaj pa potrebujemo vse za to jed? Ja, to je dobro vprašanje, to ni tako enostavno najdet. Začina mogoče peteršilj, to je enostavno, drobnjak je enostavno. Pol rabite kislico, to je tukaj in tam imamo še. In borago, to je tole. In krešo. Kreša, vodna kreša, ja. Vodna kreša. In kljebnica, to je to. To je to? To je to. Kaj pa, če recimo teh zelišč nimamo, lahko uporabimo kaj drugega? To je ta problem, da to morate res imeti. Vse? Ja. Lahko uporabimo torej kaj drugega, ampak potem to ni zeleni sos. Ja, potem to bo. To bo nekaj drugega. Če hočete res imeti to kot v Frankfurtu, morate v Frankfurtu tam kupiti. Ja, ali pa mogoče si pri, ja, v restauraciji ne privočiti. Ja, v restauraciji, ampak ne vem, jaz sem to samo jedla v Frankfurtu, nikoli nisem tega našla kje drugega. In zato, ker ste navdušeni na to jedjo, jo želimo danes deliti tudi z našimi gledalci, ne? Torej, zelene sestavine, kaj še potrebujemo? Potem potrebujemo še jajca, to damo tudi noter, in smetano, in to potem pomešamo, in s tem se je krompir, ali pa tudi Frankfurter Würstchen, če hočete, ne, ste že se pogovarjali o vost, ampak običajno to jejo samo s krompirjem. Pa drugače zraven gre riba ali pa še mogoče kakšno meso zraven te jedi? Ja, samo te klobase. Samo klobase? Samo klobase. In krompir, to je tudi pomembno, to veste, da v Nemčiji zelo veliko jejo krompir. Ja, krompir, klobase in pivo, pa še presta. Tako je. Ja, dobro, vredo. To bo se že na Bavarsko. To so že na Bavarsko, tako malo bližno. Na Bavarsko imate najboljše te priste. Tako. Dobro, krompir se kuha. Kakšen je naslednji korak? Krompir damo kuhati, kot ste verjetno že videli, ne? Ker takole v oblicah rečemo pri nas, to se pravi celega in ga potem ulupimo. Tako je. Kaj pa lahko vmes naredimo?
Zdaj kuhamo jajca, ker to traje tudi 11 minut mogoče. Ne? Kuhana jajca, ne? Ja, kuhana mora biti. Takole dava še. Takole. Ok, odlično. A narežemo potem vmes tudi zelišča? Zdaj bom zdaj delala, narežemo. Če hočete, tudi date to vse v mikser. Lažja varianta, ja? Lažja varianta, ali pa režete vse. Mi bomo najprej malo narezali, potem bomo pa še zmiksali. In pol bomo to zmiksali s tem. Super. In pol damo, treba rezati jajca in dati jajca tudi notro. Kakšno pa je razmerje med različnimi zelišči? Ni to, v bistvu je vse enako. Vse je po občutku. Ja, vse po občutku. No, to imamo najraje. Mora biti zelena. Zelena. Spravi čim več zelenih stvari. Ja, z nami pa še vedno gostja, ki danes predstavlja prav posebno kulinarično jed iz Nemčije, dr. Alix Langrebe. Kako nam gre? Smo se naučili, ne? Ja, super. Ja, kje smo zdaj glede omake? Ja, zdaj smo že nekaj, imamo že kuhane jajca in kuhan krompir. In zdaj treba rezati te jajca. Na majhne krožke. Krompir je treba olupiti? Zelo majhne krožke. Zelo majhne. Vse mora biti zelo, zelo majhne. Krompir je treba olupiti ali se je kar pusti? Ne, je treba olupiti. Se mora ohladiti? Ne, to v bistvu mora biti toplo. Bo toplo, ne? Ja, ja, ja. Kaj pa omaka? Omako bomo... Omaka je hladna. Omaka pa je hladna. Omaka je hladna, krompir je topel. On še je to. Še ne? Ja, še je. To vsak obljubi sam, ali pa jaz to delam za vas. To je zvisto vse eno. Ampak povejte, nekje sem prebrala, da v Frankfurtu, odkoter pač izvira tudi ta zelena omaka, značilna, ne, Getejeva omaka, povej, da ima tudi svoj festival. Ja, ja, to je enkrat na leto. To je kakšen takšen ulični festival. To kuhajo vse pa sod v Frankfurtu. In seveda tudi vorst in takšne stvari. Aha, ni samo potem tali. So kakšne tudi prereditve. To je res fino. Tudi za otroke veliko delajo. To obstaja vsako leto, ampak se ni spomen, mogoče po leti. Ja, jaz mislim, da kolikor sem zasledila, da naj bi bilo to zdaj enkrat maja. Ja, to je to. Ja, dobro, dobro. Sicer pa vsako nemško mesto ima neko svojo kulinarično posebnost. Zdaj, če gremo v München, nekako ne moremo mimo bele klobase, kaj? Tam je toliko različnih klobas. To imate te bele klobase, to je zjutraj, s presico in s takšno sladko omako. To imate vse pa sod v Nemčiji klobase. Ampak kako se ta bela klobasa pravzaprav pravilno pojene? Kako se ne uporablja? Obstaja pravilo? Ja, ampak to samo na Bavarskem. Meni to treba... Ona ima... To je komplicirano, ker... Sem rekla. Te ni smete rezati, ampak morate tam dati dol, lupiti v bistvu. Aha, in potem v bistvu cuzamo, ne? Ja, v bistvu potem morate to suzati. Ampak ta samo na Bavarskem zdajo. Suzati? Ja, ja, ja. Okej. Za nas je zelo težko, ne? Jaz sem iz Kölna tega... Je treba odraščati s tem, ne? Da se nauči že kot otrok. Ja, ja, točno to. Suzati klobaso. Mi se odraščamo s karnevalmo in za svojo bilo klobaso. Z pustnim karnevalom, ne? Pustni karneval je značilen za Köln. Zelo, ja. Recimo, zakaj je treba to mesto obiskati, recimo? Katere so tiste največje znamenitosti? Ja, zaradi karnevala, sigurno. In potem je tam Kölna dom, ne? To je zelo velika cerkov ali pa katedrala in potem je še 12 romanskih cerkvi, ki so zelo lepe. To je edino mesto na svetu, ki ima toliko teh romanskih cerkvi. Wow, kaj pa v bistvu kulinarična posebnost vašega rodnega mesta? Pivo, pšenično, ne? Kauč, to je to. Pšenično pivo. Ja, tam ni toliko veliko, to imamo še... takšne specifične, takšne žemljice, rögelšen se imenujejo. In to se je v bistvu sirom, to je tudi zelo dobro. Ampak tam nimamo nič takega posebnega. Še solata obstaja, motovilec, ampak to dela je ta motovilec slanino. Takšne majhne koske slanine. Zdaj, kaj ste ravno omenili, te žemljice, sem se spomnila prav na ribi sendvič, ki je nekako pa značilnost Hamburga. Ja, tam seveda, ker to je blizu morja, tam imajo veliko ribe. Matje sering, jejo tam, to je ta sendvič z ribo. To je takšna slana riba, takšna siva. To je v bistvu tudi dobro. Trska? Čebulo tudi dajo
tam v tej sendviču. Aha, aha. Katera vrsta ribe pa je ponovadi v sendviču? Je trska, trska? Ja, trska. Trska, ja. Trska. Ker zače, losos tudi uporabljajo. To tudi. Tudi, ampak za te sendviče trska. Je trska. Ja, trska. Je tu v bistvu pač ob nedeljah nekako je odprta ta tudi ribja tržnica, nekako pač normalno, da gredo Nemci tja, potem kakšen sendvič zjutri, dopoldne. Ja, ja, to mislim, da to je zelo pogosto delo. Ja. Zelo pogosto. Ja, to še imajo čas. Igor, dobro ti gre, vidim. Ja, ja super. Velik nož, prevelik. On je tudi lačen, ne? Pazi na to. Ja, što se mi ljudi, bravo, bravo. Se lahko, kaj jaz pomagam? Mislim, da ste kar tako, lepo vajo je videti. Da, ne? Boš ti na konc probal. Imamo zdaj cel dan delen. Ja. Ampak kako smo ravno pri krompirju. Tudi krompirjeve palačinke imate in so zelo značilne. A, to imajo tudi v Kölnu. Tudi, ne? To rev koha, ne? Se to je. To lahko pridete v Köln in takoj to lahko kupite, ne? Tam na postaji. Ja, to je tudi zelo dobro. Tam date krompir, nariban krompir, z moko in sol, tam je popr. In to potem na ponov, ne, to delate. Veliko rabite maščobe za to. Zdaj, omenili sta že pustni festival, ne, v Kölnu. Še en festival pustni obstaja, kje že? Düsseldorf? Ja, ja. Ampak o tem se ni pogovarjamo. No, sej to! Sej to! Prina. Obstaja samo en pustni karneval in to je vaš. Ja, tako v bistvu je še v Mainzu tudi, na Düsseldorf in Köln, mi nam je največji. In potem na, tam na jugu Nemče tudi imajo, samo to je tam drugačne. Tam, to je mogoče bolj podobno do vašega pusta. Aha. Ja. Velika tekmovalnost je med Kölnom pa Düsseldorfom, kar se tega tiče. In pravijo, da Bog ne daj, da gre nekdo iz Düsseldorfa na festivalu Köln. Zato je največji greh, kar ga lahko stori. To je nevarno. Ne? Nevarno celo. Ja sem enkrat videla, ko sem bila v Kölnu, to je nekdo tam na katerju povedal, da hoče Altbier, ne? To je ta, to pivo iz Düsseldorfa, to je da vrge ven iz... iz bistroja. Ojoj. V redu. Ja, torej je treba tudi paziti, ne? Kako se gibati po Nemčiji. Ne? Če si Nem. Seveda. Ja, v redu, mi bomo tole zdaj seveda nadaljevali. Ne? V naslednjem javljanju bomo že miksali, mislim, da ne? Vsa ta zelišča. Upam, ja, upamo, ja. Da bo kaj za jest. Ja, mislim, da bo naša omaka kmalo pri koncu. Že? Ja, malo. Tako je bilo rečeno. Kako nam gre? Ja, zelo hitro. Zelo hitro, aha. Ja, evo. Zdaj. Aha, tukaj notri imamo zdaj kaj? Kislo smetano? Zelišče. Vse zelišče. Vse zelišče. Oljeno olje, popr in sol. Pa malo kisa, vidim. Je kis tudi? Ja. Tudi? Dobro. Zdaj, to se ravno. Aha, zdaj tako da ropotamo. Ja. Super. Uporabimo vedno smetano, ne? Ali lahko tudi jogurt, recimo? Nekaj, ampak smetano. Lahko date nekaj jogurta, nekaj smetano. Ampak v redu je tudi samo smetano. Malo bomo še ropotali. Nekaj ropotatle. Igor, slišiš? In to je to. To je to. Zdaj še. Točno. Damo jajca notro. Aha, jajca gredo v omako. Ja. Ampak tudi jeste še lahko s tem, ne? Dodatno. Je to v Frankfurtu še dodatno. Ker videla sem, recimo... je notr tudi. Ne? Je lahko tudi samo, recimo, da so jajca narezana na koščke, oziroma ne na take majhne, a ne? Ja. Pa se potem dajo zraven na krožnik. Ja. A še ene jajče... Ampak tudi ne, da dovolj imamo zdaj. A, ne. Mogoče za okrasit. Vsega dovolj. Za okrasit mogoče. Lahko jeste cel dan, ne samo. Ja, se je veliko lačnih ust tukaj. Še to. Aha, še krešo. Ja, še krešo treba dati gor. Odlično. To lepo izgleda potem. A, za dekoracijo. Ja, zelena, res. Ja, ampak veste kaj, ne, prej ste omenili pač pust, seveda, ki je zelo znan v Kölnu. Potem, recimo, ne, tudi pač pri nas imamo postovanje in to na veliko, tako da to poznamo. Potem recimo tudi naša hrana včasih spominja na kakšno nemško, ne? Recimo na šnicl, ne? Tudi v bistvu več se pogosto znale na naših krožnikih. So kakšne povezave, glede na to, da vi zdaj že nekaj časa živite
v Sloveniji, ne? In imate dober vpogled med Nemčijo in Slovenijo. A je te pravno kar jajce padlo na tle? Je, ja, po moje najbolje, da ga olupim. Mislim, da tukaj v bistvu to vpliv na nje, to je predvsem Avstrija. No? Ali pa, ampak na Bavarskem to je zelo podobno do tega, kaj se je v Avstriji. Aha. Tako da v bistvu to sem opazila, ne? Da palačinke, naprimer, šnicel in te vse stvari, to se je tudi v Avstriji. In tudi ta olje, bučno olje. Bučno olje. Tega naprimer v Nemčiji ni, ampak na Bavarskem, samo na Bavarskem in v Avstriji. V bistvu največ v Avstriji. Zanimivo. Ja, tako zanimivo. Da vpliv na Slovenijo je bolj iz Avstrije. Ja, pa uvažate olje ali tudi svojega pridelujete? Recimo v Nemčiji na Bavarskem, ga pridelujejo, gojijo buče in tako naprej? Tudi pridelujejo. Ampak manj kot ne, ta bučno olje. Ja, mi ga res damo povsod. Ja. Ja. Dobro, ampak jaz ga moram. Rada ga jem. Ja, zdaj je to treba ta krompir še porezati. Aha, takole. In damo omako gor na krompir. Tako je preprosto. Ja, to je zelo enostavno. In pol, če hočete še temu dodati. Evo, en jajček. Ja. To je to. Še malo soli. Ja. Kaj pa recimo sladice? Kar nekaj sladic imate tudi, a ne? V Nemčiji. Haribo, ja, drugi besed, ja, seveda. To je v Bonn. Ja. In tam se pa sod diši, ne, po tem Haribo. To vidno ste lačni. Kaj pa kakšne torte, recimo? Kakšne take domače sredice? Frankfurter Kranz imajo, ne, to je, in potem imajo še krof tudi jejo. Ne? Ja. In Schwarzwälder Kirschtorte. To je zelo dobra torta. No? Ona ima, tam je, ampak tam je veliko smetane. Ja. Taka težka. Taka zelo težka. Ja. To na primer imajo. Kaj pa švarcvaldska? Tale čokoladno češnjeva torta. Ja, to je to. Švarcvalda poštata. To je iz Švarcvalda. Tako da, ja, to je eno veliko področje goznato. Poznamo ga pa, ne? Ja. Tudi Slovenci po nanizanki. Švarcvaldska klinika. Ja. Se spomnite tudi, ste gledali? Ja. Tam to vedno jijo. Ja, tako. Ker je zdravo. Ker je zdravo, ja. Suzana, izmoj. Okay. Poskusi. A tole bi se sam takole? Ja. Pirček? Za omake? Ja, in veliko omake. Veliko omake? Ja, veliko. Ja, pa da vidimo. Ja, veliko omake. Sveže, ne? Takole pridem. Zelo sveže. Zelišča se lepo povežejo. Ja. Zelo dobro. Zelo okus, pa tako lahka omaka, ne? Je tudi tako lepo. Malo spominja na okus kumare. Ja, res je, ja, malo pa res. Ja. To je za pomlad super, ne? Ja, in tudi za poletje, recimo. Eno tako lahko kosilo, sveže. Odlično, hvala lepa, ker ste nam tole pripravili. Za naslednjič pa še kaj z mesom, prav? Ja, z veseljem. Hvala vam za danes. Rada je meso. Bomo jedli šnicel, ne? Šnicel. Ali pa vrst. Ali pa vrst. Nekaj. Ali pa Schweinsbraten. To je dobro. To je kot odojek. O, ok. No, zdaj pa nekaj imamo. Imamo torej veliko. Imamo na črn. Hvala vam najlepša. Hvala vam. Hvala.